razlike, tu je Kubacki. Sicer razlika med prvim in desetim je kar velika, 18,4 točke, vendar v teh razmerah to ne pomeni veliko. Ko poklopnik začne delati. Veliko krat sva že spremljala Kubackega, ki ga je takole pokronal v finalu. Ocene med 18 in 17, pa dolžina samo 116 metrov, torej Aschenwald ostaja na prvem mestu pred McKenzijem. Ja, skromen dosežek, majhen odbitek, na četrtem mestu je Aschenwald, Bojklaus, Hajbek, Kubacki vrstni red. Pavlovčič 13. Timi Zajc na 15. mestu. Pa še 8 tekmovalcev na vrhu.